Dober den, moj gumbumtole, pozdravljeni v 23. epizodi, gremo v Minecraft singleplayer serije z Direwolfom v modpacku. In to bo taka bolj magična epizoda. Ja, upam, da bo magična tudi pomenu, zdaj ne samo to, da bomo se z magijo ukvarjali, ampak da bo tudi prijetna. Ampak, tako da ja, malo bomo zdaj načeli še Tomcraft, ker v bistvu sploh še nisem začel tega pravega Tomcrafta. In jaz bom zdaj vam pokazal, kako se trejda z villagerjem, zdaj pač oziroma ne, najprej bo treba narediti nekaj, ker jaz sem za te moje villagerje naredil prav poseben prostor. In to je prav poseben prostor je za prav posebne villagerje. Zdaj pa, jaz ne mislim villagerju potiskati do samo malo. Okej, do tistega pač prostora, kjer imam to za njih, zato bom naredil gravity gun. Gravity gun, okej, 4 glowstone, obsidian, okej, to ne izgleda tako drago. Okej, še enkrat, en obsidian. Upam, da sem zapomnil, 2, 3, 4, en diamant. Tako, 2 irona. En obsidianček. Kaj še? 4 enderpearly. Nimam dost. Ne, saj se ne zabavim, se mislim pač tole pri sebi, trenutno nimam za dost. Tole pa imam. Imam še en stack, pač enderpearly se stackajo po 16, tako da imam še 16 jih noter. Enderpearle, pa dobim gravity gun. A, gremo kar na, ne, ne prejmo to zdaj na pogled, če kak spider lepak je tega to okrog. Zdaj, upam, da slišite sound efekte. Drugače pa, tudi ni treba. Ok, no tudi ovce, kaj tega tako ne rabim. Samo desni, če levi klik, tako da bi udarili, jo odrine bek. Če pa desni klik, jo pa prime, pa pa odrinem bek pa. Zdaj pa primem, prej se ubije. Lahko tudi levi klik je odsunek, desni klik je prijem. Prijem, odsunek. Meni se je lahko tudi brez, ja, normalno samo kliknete, pa ne bo ne vem kakega odsunka, no. Vejte, kam glize naredil. Prijatelj mi je nekaj predlagal in jaz bom to naredil. Ene iron dore, pa obsidian pressure plate. Zakaj pa, oziroma samo pressure plate se mu reče, ampak to je obsidian pressure plate. Kaj so zdaj razlika obsidian pressure plate pa navadni? Na obsidian pressure plate delujejo samo za človeka. Tako da, te vrate lahko spravim bak. Zdaj grem pa do mojih villagerjev z mojim gravity gunom. Tako, kje sta villagerje? In zdaj bom s pomočjo gravity guna prenesel tistih njih par villagerjev, s katerim bom konstantno tradil, bom prenesel v lepo Tomcraft, greta voda oba dva. Tudi villager gre. Tati. In tak jih pol prenašam. Bo. Ok, to mu bo škodovalo. Zdaj Pobič bo hotel pobegniti nazaj tjah prijateljem. Samo jaz ga nucam pa nekaj drugle in to je to netr. Tole pop je zdaj tvoje novo domovanje. Tak, teba jaz prenesem villagerje pa se... Lejte to. Pop me hoče zajebavati. Tole živiš.
Te boš pa kar na strehi ta cajt. Noter gremo. Adijo. No, dobro, to bom jaz do naslednje epizode vse uredil, zdaj pa najprej tradanje. Tradil bom pa zdaj jaz najprej za, da ga najdem, da ga najdem. Uaa, leta to, leta to, leta to, to mi deli, to mi deli. A bo? Daj reči, da bo nekaj nastavil iz tega ven. Ja, jupi, zdaj ste videli, kako se villagerji med sebi imajo radi. In ti nisi pravi. Izsišem librarija, na to so ti beli. Enega prav posebnega, tudi ga library. A si ti? A si ti? A si ti? Ja, ti si. Samo štiri sem lahko stredal. Zdaj pa buke. O, ste vi zakomplicirani, ej. Šelfe mi dajaš, buke pa hoč. Ludeki. Zdaj pa tek probo, da bo zdaj dobil nove offerje. Okej, kako in če? Feather falling. Bleh. Jaz bi rabil zdaj čim več bukov. Okej, dobro, toliko bo dojst. Zato vam samo pokažem, ka mrte, ne glede na to, na kak način, ampak mrte dobiti pa to. Tudi te knowledge fragmente. Da bom netrin dobil dva knowledge fragmenta, one. Zdaj, mislim, da ti si še pripravljen, ne. Ta drugi, tudi ti villager je pripravljen še nekaj drugega tradat. In to je pet tetih za en emerald. Ha? Tak. In pol fragmente. Pa se tam vodo v adempt. To je drago. Jaz sem naredil 60 wandov, sem zato, da lahko zdaj se posvetim tezmo, kar nameravam. Okej, da treba pospravim zdaj, kar ne rabim. Emeralde bom posto, ne, bi jih posto tudi često, sem jih avtomatsko sortiral tezga drugega tam gor. A dva knowledge fragmenta še bi rabil. No, pač to je kar dolgotrajen proces. Okej. Zdaj pa. Prva reč, ki bi jo jaz rad naredil, samo, se opravičujem za to. Klic preko Skypa. Jaz bi rad naredil Goggles of Revealing. To. In za to rabim termometer, ki se ga naredi tako. Tudi ga se naredi v Arcane Workbenchu. Tako, pa Nether Water Shard. Zakaj ne gre? Se spomnite? Wand. In. Klik. In. Klik. Tako. Wand se bo rechargil in jaz bom zdaj. Zdaj rabim pa to narediti. To Nether. Tako. Če se ne motim. Možno, da se. Ja, tako. Magija, vizija pa mutatio. Dobro, kje sem stal? Nekaj sem mogel narediti. Magija, vizija pa ono, neko sranje. Okej, da nazaj. Tak. Vizija se dobi iz... koliko ima to? Eno. Ojej, osem pa... Magija... Najboljši vir magije bi bilo oka. Tam trkej... Osem magije ne bo. Vidite, Blaze Rod sem tudi že porabil, ker sem zdaj wande crafted, da sem lahko shard si ustvaril. Zdaj pa... Tako vedete, kako to deluje, se upam. Tako. To pa to, pa to je treba noter zmetati. Da se vse skup skuha.
tek in zdaj samo want talenter, pa dobim goggles of revealing. Zdaj jih pa dam samo na glavo gor. In, sran je! Glejte, kaj piše tam spoda, dangerous. To pomeni, da je fluxa v ozračju preveč. Bom mogel zdaj malo poskrbeti glede tega. Zdaj gremo pa malo zun. Pa pogledamo naokrog. Gledamo okrog, gledamo okrog, gledamo okrog, gledamo okrog. Ne, ni smisel tebe. Ni lepo, da vidim tebe. Koliko mobov se je danes spawnalo, kaj pa te? Imam goggles gor, ja. Ne jim bo, ko so glih oni. Če bi bil kdo drug, jim ne bi dovolil. Jaz bi rad našel neko posebno, nemaj bitje, ali kaj je to, ki se imenuje Oranaut. Zdaj glede na to, da je fluxa v ozračju ogromno, pa da je to kar odprto, pač tako ful odprte planjave, to bi mogel biti kak Oranaut. Če ne, pa Oranaudi se lahko pa tudi, Oranaudi se spawnajo čisto na začetku. Čisto na začetku igre. Lahko obstaja tudi način, da jih spawnate v svet sami. Zdaj, da ne bom predolgo govoril samo o tem, bom najprej razložil, kaj to sploh so Oranaudi. Oranaudi, veste, ko jaz naredim, recimo, kaj pa vem, neko magijo, ko izvedem, tisto s Crucible-o, se mi jih par tistih, snovi dodatnih sprosti v ozračje. Oranaudi so pa v bistvu neka dobra energija v zraku, tisti vis. Ali vi, ali, ne vem, a je VI ali VIS. Pač kakorkoli, eto, tam je Oranaut. To je Oranaut. To je tak mali. Okej, to izgleda kar srednje velikosti, čeprav še nisem nikdaj iz takih nodov videl. Samo jaz bi rad zdaj našel tistega, ko je tam okrog moje hiše. Zdaj pa, Oranaut, je čista energija. To je tisti A. Ora, aura. Tisti F dol spodaj je pa flux, to je pa slaba, slaba stvar. In, ko se približa mojemu domu, začne tisti F biti rata pač dangerous. Zdaj, jaz trenutno to okrog ne vidim nikjer nobenega Oranauda. Ampak vam bom pokazal, kje se spawnajo. Jaz bom zdaj samo nekaj hitro naredil. Takoj pa pridem nazaj. Dobro, še kaj ne vidim nikjer nobenega tega Oranauda, pa ne vem, zakaj. No, ne jim bo, enega ste že videli, zdaj pa da vam pokažem, kje so Oranaudi. No, Oranaudi bi mogli biti v teh drevesih noter. Tako, gremo čisto gor ta zgor. Ker pa bomo začeli sekati od zgoraj navzdol. Tako. In upajmo, da bomo dobili kak sapling. Ker toti Oranaudi namreč en z drugim menjajo, toto energijo. To pomeni, na vsake toliko pač prostora, je en toti node, Oranaut. In na vsake toliko, okej, sapling je padel dol, upam, da mi ne bo izginil. Pač na vsake toliko cajta oni, ko se recimo en preveč okuži sedmo flakso, ki nastaja pri s pomočjo tistih izpušnih, snovi, se pač začnejo pošiljati drug drugemu, tisto odvečno snov in s tem se oni pol čistijo. Seveda se s tem tistim pošiljanjem tudi malo tiste snovi izgubi in tako naj bi pol nekoč se toti Oranaudi čistili.
Zdaj jaz bi rabo, če ne bo se TNT zdaj kak ora not spavno, bom mogel jaz posaditi, tega leg bom posadil še obi dve drevi, zato ker manj jaz prečistiti to zračje pod nujno. Hvala Red Powerju za sikle. Vete, kako dolgo bi to trajalo brez siklov. Pa hvala Vanilla Minecraft za hrano. Okej, te va, ne, idemo zdaj še on, ta drugi sapling, ko je padel to nekam dol. Ne, sem najmer že izginil že. Te pa dobim odprt živčni zlom. Ne, ni izginil, sora ni. Pridem, Bobič me je počakal. Samo, jaz še ko ne vidim. A je zdaj možno, da oranodi izginejo, če so preveč nesnažni? Da je mogoče tisti oranod izginil, ali neke sorte umrl, ali kaj, bo znamo. Ne vem. Možno, da ga zato ni tole zdaj. Rečemo, če je, kako bom, kaj če je umrl, da zato dangerous, ker se v zraku ne morejo čistiti. No, pač to na tlego so pa Quicksilver, menci jaz to. Ne, to je Cinder Pearl. Ne. Gremo pod Tomcraft, pogledaj, kako se jim rečete tam. Tomcraft, bil to kje mogoče, ne. Tomcraft, to nekaj spoda bi mogel biti. Na to Industrialcraft. Vse bil tam zgoraj, vse smo prav. Eto, to nekaj, tole. Shimmerleaf. Včasih se je tudi Shimmerleaf, ker tek, pobrali, ker zdaj očitno dobiš to on. Zdaj bom jaz, tete, drva posadil pred moje hiši. Zdaj, ne vem, a se jih da z bone milo zrasti mansija? Ne. Lahko pa probamo. Pač posadil bom takega, pa takega, zato da mi bo ta proizvedla taka dva mala oranoda. Da se mi bo to ozračje to malo začelo čistiti. Tako da, to je to. Zdaj, jaz bi res rad, da se to da z bone mealom, sem imam tak ful čuden občutek, da se tega ne da. Predvidevam, da se ne da. Ne. Ja, obstaja ena reč, samo na žalost še ni v tej verziji, s kateri se mi zdi, da lahko po bone mealaš, oziroma ne ravno po bone mealaš, ampak nekaj podobnega. In zdaj bi jaz rad našel en oranot. Pač, če ne, pa ne. Ste videli prej, ko sem šel malo bolj blag, vidite, to je none. Ker tam je še očitno, to blizu nekli je en oranot. Tole ga pa ni več. Tole pa ne najdem oranodu. Ja, očitno bo že, kaj bom, da so odmrle, pa kaj, pač, če bodo tisti dve drevi zrastle, bomo imeli pa spet te node tam. To vse je še zajeto v Dangerous, ali? Jep. Tako da, ja. Aj kaj, kar bi nam pomagalo? Ja, obstaja ena reč, ki nam bo pomagala pri tem filtriranju in to še naredim danes po koncu. Grem pod Basic Flux Research, pa naredim Infusion Altar. Infusion Altar, oziroma ne Infusion Altar, Arcane Alembic. In tata mi bo zdaj pomagala. Čeprav, če te gledam, mi ne bo ne vem kaj pomaga, samo eno bom za vsak slučaj naredil. Pa bom pa že neko drugače, ok, en Silver Root pa Golda bom zdaj rabil, pa Cobblestone pa Blaze Rodov. En Blaze Rod. Tri Cobblestone. Kaj še pol? Golda pa stekla se mi zdi, da tudi. Pa golda, sem rekel. Kaj drugega se mi zdi, da ne bi rabil. Zdaj ti kaj sem nekaj pozabil, treba. Entity. Pol dobim Silver Wood, pa naredim. Ne.
Učemo se polnoti. Treba infusion altar. Ja, 8 Puresa pa 8 Exchangea. Zdaj men si ja bi še mogel, koliko imam tudi Exchangea zdaj. Koliko ima to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pa Pure, tisti bi mogel biti v Refine Ironu. Tak. Samo da naberem še kar rabim še za pol. 8 ora, 8 aqua pa 8 tih. Tako da 1, 2, 3, 4. Ora je v... Čujem, bila bi ora, ok, water. Vem, da je 1, 2, 3, 4. Ora je pa po moje v... Kaj bojemo, kakak kristalah? Ej, sem ne mreč, da je v teta hair shardah. Ja, ora. Samo jaz nimam 20 hair shardov. Kaj bo ti na tr... Ja, imaš 1, 2, 3, 4. To ima tudi ora zdaj. Sem se prepričan, da je to ora. Ja. In zdaj najprej kar rabim. Najprej za tisti filter. To je tako drugače se reče temu, kako se reče. Neki filter je, pač. 8 Puresa pa 8 tega. Sem vedel, da bi se nekaj tega lahko zgodilo, samo nisem sam sebi ne verjel. Glejte to. Prokleti golemi mali. Pa še to, glejte, če dam te grze, mi kaže, kaj prav je noter. Tako da, flux filter. No, pa flux filter, ne, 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 najprej se meni zdi, rabim še arcane building blocks, tete se naredi iz štirih great wood logov z malo wanda zraven. Ja, štiri arcane wood block in entity block pa to okrog, ali pa da je to navadnemu workbenchu. Ali pa so glass pane-i. Gremo pogledat kaso. Za ward, ja, glass pane-i so za ward jar. Tak. In to je, da dobim ward jar. Pa pa meni si, ja, je ono naprej tudi v infusion altaru. Ja. Je pa flux filter. Ward jar, brewing stand, pa to. Sem kaj falil. Ward jar, ok, eno sem falil. Tak, in zdaj 8 ora. Oziroma aura. Pa tina, pa kaj sem še rekel, da sem vzal še slime ballov. Zdaj, da vse tisto ostalo, kar je to noter, se je popa sprostil v ozračje. Zdaj vam lahko lažje pokažem. In da vem, arcane alembic, zdaj ga dam tegr. To se da sem na to dodati. In zdaj, ko jaz rečemo, kaj bo vem? Uvržem noter po nesreči en, kaj bi dal noter? Rečemo, če jaz stopim gr, pa me začne ubijati. Ne, očitno noče. Ampak, rečemo, samo rečemo, da... Mi pade noter en great wood lock. Pa pa kliknem, se ena teta reč noter zadrži. Jaz bom zdaj zadržal, ok, glede na to, da je to noter tegal, bom jaz zdaj noter probal zadržati
8 tetih, ker 8 jih se mi zdi, gre ne več. Treba bomo še 3 tete netr. In klik in jih imam 8. Zdaj pa zakaj 8? Ker 8 jih porabim, da jih dam netr v... Kako se mu reče? V glass file so pa 3 glasi pa en clay. In to se mi zdi, da bomo kli zdaj prišli do te točke, ker bo tudi video že ne samo predolg, ampak prepredolg. Narediš tak 4 sete glass file-ov. Tako to bi mogel biti preko glave za dojst. Pa še enega tudi ga. Tako. Jep. Da vam sem to pokažem. Da more the jar na tle. In poberem tak in imam zdaj esencija. Esencija pa pač testo. In zdaj samo desni klik na toto in gre to enter. In kadarkoli bo moj infusion alter od zdaj naprej rabil toto, jo bo pobral iz to ven. In je super. Tako da, to je to. Tako se bom zdaj malo zavaroval. Tudi ga bom po moje prestavil, tako treba bo lahko netli tole, da bo na vseh štirjah straneh te fajli. Ali pa bom naredil še eno sobo za to. Tako da ja, to je to. Res je, to je bila dolga epizoda, samo sem mogel na dolgo in široko razložiti. Najlepša hvala, da ste gledali. Ja. Zdaj, zelo bi vesel, če se kdo subscriba, če lajkate video, če komentirate ali pa če šerate. Tako da ja, najlepša hvala že vnaprej in se vidimo v naslednji epizodi. Naslednje. Dobro, sem da vam še hitro nekaj pokažem. Tudi, če jo razbijem, ful dobra animacija za to. Dobim še kaj warov tega in ko ga dam na tle, da je spet tak. Zdaj, naenkrat se začne dal tega enter shraniti, manj si da... klik to 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Zdaj vem, da uvolik tega gre tudi v zračje. Samo... Ok, 16 je maksimum, kolikor gre v tega enter. Tako. In... Ne, od tega gre pa po moje več. Teda, ja, resno. Uživajte pa nasvidenje.